Ja, danes smo v Slovenjgradcu, organiziramo prvenstvo Slovenije za starejše mladince in mladinke. Lahko rečem, da smo zelo zadovoljni, da smo lahko organizirali to tekmovanje. Pogoje imamo dobre, tudi zato, da izvedemo tekmovanje v večernih urah. Tako smo lahko tudi današnje prvenstvo zamaknili in se izognili vročini in s tem upam prispevali k boljšim rezultatom naših atletov in atletin. Kako ste zadovoljni s tekmovanjem in udeležbo? Seveda sem zadovoljna, sicer je bila organizacija težja, zaradi praznika smo težko dobili sodnike, ampak dobro sodelujemo z vsemi sodniškimi zbori, tako da so se sodniki odzvali in smo lahko popolnili sodniške režije. Lahko pričakujemo še kakšno atletsko tekmovanje tukaj v bližnji prihodnosti? Ja, zagotovo se bomo potrudili in kandidirali bomo vsekakor za atletska tekmovanja in upam, da bomo uspešni. No, upam, da se bomo izkazali, da nam bojo tudi v prihodnje zaupana ta tekmovanja. Mogoče še kakšna beseda za vse naše mlade atlete? Ja, jaz jim želim, da bi bili uspešni, da bi dosegli cilje, ki so si jih zadali, premagali sami sebe, dosegli osebne rekorde in vsekakor nadaljevali za atletiko čim dlje, kar se da. No, zdaj kot tekmovalci, kasneje pa kot rekreativci, mogoče tudi kot sodniki, kot trenerji, skratka, naj ostanejo v atletiki.